srdačan pozdrav mladim plesačima u Srbiji. Sa Europom plešu 14 gradova. Pozdrav do mladite tančari od Toplata, Severna Makedonija, Voskopje, Ohrid, Gevgelija i Struga. I pozdravimo še plesavce po vsej Sloveniji. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Hvala tudi iz naše strani, gledali smo to mladost in lepoto in veselje in čestitke vsem maturantom, ki ste se danes podpisali letošnjo četvorko in seveda veliko zabave od tega trenutka naprej vam želimo. Ne pozabite, samo na hitro vaše spomni, do 13. se še lahko oglasite na Facebook profilu in Instagram profilu Radija Slovenija International, torej Radija NC in 20 vas bo potovalo z letalom na Rodos in seveda tudi nazaj, zato bo poskrbela intervjuta.